Zdravniški poklic je vedno zanimiv. Na eni strani zato, ker si v stiku s pacienti. Vsak pacient je nekaj posebnega, vsak trenutek nov izziv, kako k njemu pristopiti, mu pomagati. Zelo rada jih spremljam v nosečnosti, sem zelo vesela zdravih nosečnic in poskušam dajati to varnost, da se varno počutijo. Meni je v posebno veselje ta stik z ljudmi. Poleg svojega dela mi v življenju največ pomeni družina.